ful mi kruli. Kaj ti kruli? Lačna sem. Boš potem dobila. Je treba še ta podcast posneti. Ful mi je se le zakrulal. Jaz res uživam v Pink Mass podcastu. Kolikor sem rekel, to je najboljši podcast v Sloveniji in številke ne lažejo. Kakšna je današnja tema? Kak smeh je bil to zdaj iz mene? Ponosen. To je bil ponosen smeh. Danes nimava teme. Kako nimava teme? Nimava je. E kako? All over the place. Ok. Drugač, to poslušate na velikonočni vikend, v bistvu na veliko noč, tako da srečno veliko noč. Pozabila sva doma jajčka. O, se res. Naslednjič, no. Upam, da vi uživate. Naslednjič že, ne? In naslednji let. Okay. Drugače, jaz ful uživam, kaj beremo vaše zgodbe. Smo začeli sumt, da so nekatere izmed njih že mečkan izmišljene. O, moj bog, včeri. Ja, ja. Kako zgodbo sem jaz dobila včeri, ko sem jo obrala Andreju. Dej spomen me, ko se zdaj ne moraš povedati. Bom jaz obnovo povedal. Ja, glavno, ena punca je pisala... Kao, ne bi bilo zdaj to res, da je imela fanta in da je vedela, da je on vara. Zato je ona najela 10 žensk. 10 moških. Ja, 10 moških, da so kao z njo bili v stanovanju in potem je poklicala svojega tipa domov in je prišel in je on čist noro in je on pištolo vzel in začel streljati in da je ona zdaj zbežala v San Francisco. Ti sploh nisi povedal toliko grozen, ker je to bilo napisano. Ona je napisala, da je najela 10 moških in da je rekla fantu, da je ni doma, da je še ostala v službi, zato da je, in je pol ona s temi 10 moškimi naga čakala v stanovanju in je fant prišel s 2 ženskama in se kao ljubčko z njimi in pol je začel vse streljati okolo. Kar zdaj je ona pobegana. 15 folka na enemu kupu je, ampak vaše. Te. Vsi so bili nagi. Ja, tako da pošljite prave zgodbe na... pinkmessbygaja@yahoo.com. Yahoo! Juhu! Dajmo slišati, jaz se že veselim. Neha. Let's go. Prva zgodba je originalna. Okay. In je tak, light start. Začetek tak lahkoten. Smo družba 5 prijateljev, starih 18 let in letos gremo skupaj na morje. Že na začetku se je Matevš odločil, da gre na morje z drugo družbo in ne z nami, čeprav nas pozna že več let, z njimi pa se druži le pol leta. Zato smo se dogovorili, da bo kot 5. član z nami šel nekdo drug, ki pa je kmalu tudi odpovedal. No, zdaj pa je Matevš prosil, če lahko gre z nami na morje, ker mu starši ne pustijo iti z drugo družbo. Seveda smo rekli ja, čeprav je on nas prej zamenjal. Ampak iskreno nam je bilo takoj žal. Problem je v tem, da Matevš veliko pije. In problem je, da je on potem naša odgovornost, ker ni polnoleten. Ne želimo imeti uničenega morja, ker bi potem moral eden od nas kos paziti na Matevža. Vedno se nekontrolirano napije in ima 100+ kilogramov in ga je težko ustaviti ali pa spraviti domov v stanovanje po stopnicah. Že v preteklosti so nas njegovi starši obtožili, da smo mi krivi, da se je napil, čeprav smo ga ravno mi pripeljali domov. Iskreno razmišljamo, da bi rekli Matevžu, da gre zdaj z nami prvi fant in zato on ne more z nami. Ali smo kreteni? Situacija je res bedna, ker se nas pet res veliko druži in nočemo zamer, ker smo dobri in dolgoletni prijatelji. Ni kreten. Niso kreteni. Absolutno ne. Mislim, to je pa ful neprijetna situacija. Ful neprijetna zato, ker situacija. So rekli ja. Oni bi sami iz prve mogli reči, ej, sorry, ni več prostora in bi bilo vse v redu. Nič ne bi bilo sumljivo, kar kol, ampak zdaj, ko so rekli ja, in ko ga bojo mogli tam paziti, in ko bo on pil, pa še 18 let ni star. Jaz takih problemov v življenju nimam. Jaz si pa predstavljam, kako to mora biti. Jaz človeku v faco ne moram reči ne, ampak rečem Andreju, da reče ne namest mene. In Andrej s tem nima problemov. Jaz bi direktno povedal ne. Ja. Ampak razumem pa, če ste prijatelji, sam... Oh. Ne, ti pač komorkoli direkt sam rečeš ne. Ok, no, pač rekel bi jaz ne. Ampak razumem pa druge, ostale ljudi, ki niso toliko direktni, da bi bilo pač to težje narediti. Zdaj, mislim... kaj je tukaj dejansko rešitev? Oni vejo, da bo on tam pijanc, da bo pil, da bo se redil, ko se rekel 100+ kil. Delo vse stvari... Kila. Nima veze. Delo vse stvari, kar njim niso cool. Prvo vprašanje, zakaj ste mu sploh rekli ja? Ok, prijatelji ste, v redu. Ja, niso upala reči ne. Pa kva mu ne upajo reči ne? Dobro, zdaj so že rekli ja. Ja. Zdaj so že rekli ja. Jaz bi v tej situaciji
imate več opcij. Prva, najbolj muška, da jim tako reči, se vi izberete, se pogovorite, pogledate pluse, minuse, ok, Matevž hoče z nami, ampak dela to pa to pa to, ampak dobro, mi smo prijatelji, bla, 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 bla. In potem gete skupaj do njega in mu povete, ni nujno, da potem rečete, ne gre domov, oziroma da ne gre z vami, lahko se zmente, ej Matevž, mi smo opazali, velik piješ, velik poješ, včasih se malo rediš, pa težko te je sprav domov. Ab lahko to pričakujemo, da bo boljš, če ja, greš lahko z nami, če ne, Matevško, Badevško, aj čao. Ja. Dobar, ne mu lagat. Ker to ste pa pol sam pustili. Pa ne mu lagat. Ja, ker so tako rekli, da edina njihov, pač, da njihova rešitev je, da se mu zlažejo, da zdaj prvi prijatelj lahko gre z njim, ja, tako da on ne more. Ja, to pa slabo. Pa videl bo, videl bo tudi, da ni. To ste kreteni, če se mu zlažete. Pol nimate, nočem reči. To je nimate... the easy way out. Tako bom rekel, the easy way out je, da se zlažete, ta pravi muški način je pa in ta moj kaj? Način. Ok, dobro, pač spet gledam na to, ker pač mi dva veliko javno objavljava, ampak kaj? Pol bo je pa objavljala na story unga četrt, petega prijatelja nikjer nov ni na nobenem story. Dobro, to je pa itak. Pač to se zve. Pač zvedel se to bodo. To se zve. Tako da raj, raj lagat ne. Raj povejte iskreno. Raj mu povejte pač, da nočete, da gre z vami. In to ali je to. Pa, če pa ne upate tega povedati, pa pač ne gre z vami. Pač ne gre z vami. Pa je vaš problem. Boste pa trpeli. Ja, sami se odločite. 7 dni uživanja ali pa 7 dni z Matevžem. Z Matevžem. Matevž. Čeprav, po drugi strani se mi pa zdi, da niso zdaj spet tok dobri prijatelji, vseh pet, če ga tok nočejo zraven. Mogoče ga nočejo zraven sam zato, ker kakšen je. Ja, ja, sam pač pa nisi tok dober prijatelj s to osebo, če ti gre malo na živce. Ču, ču, ču. Mogoče čutijo obveznost, da ga morajo povabiti. Pa še on je izbral ene druge. Vi ste second choice, druga izbira ste. Nikoli ne smete biti druga izbira. Nikoli ne. Nikoli. Nikol. V glavnem, mi dva svetujeva, da mu povete sam po resnici. Jop, direktno. Matevško, Badevško, taka je situacija, poveste, on se odloči, to je to. Ja, ali pa sam pač, če vam res ni, da gre z vami, pa sam pač iskreno povete, ej, ne želimo, da greš. Itak si najprej hotel iti z drugimi, tako da. Zdaj pa mi ne želimo iti s tabo. Ja, recimo. Sem kreten, ker ne želim povedati sošolkam, da hodim v šolo s svojim avtom. To je tudi originalna zgodba. Tak tudi, to je še od O, noče jih pelat. Noče jih pelat. Nisi kreten. Nisi. Ok, gremo. V družbi nas je 5, skupaj z mano vred. Vse smo stare okoli 20. Zaenkrat imam edina izpit in zadnje pol leta imam tudi avto. V tej družbi vsaj dve prijateljici nimata šolske malice in imata vedno komentarje kot joj, škoda, da nisi z avtom, bi šli lahko v pekarno jest na malico. Ker sem oseba, ki težko reče ne, bi jih morala verjetno vsak dan voziti, če bi vedela, da sem z avtom. Ni mi problem peljati, ampak vem, da bi se to sprevrglo v neko vrsto izkoriščan. Daj no, lačne smo, kaj fora, da nas nočeš peljati. Zraven potem pride še opravljanje. Na nek način se počutim slabo, ampak glede na to, da težko rečem ne, se mi to zdi upravičeno. Pripis. Sem tudi oseba, ki se ji da hitro narediti slabo vest. Torej, sem zato kreten, ker prijateljica mlažem, da me v šolo vozi prijatelj iz mojega kraja ali oče, namesto, da povem, da hodim s svojim avtom. Je to originalna zgodba? Ja. Iz Slovenije? Ja. Spet. Več imamo tukaj opcije. Zakaj si to vprašal? A si hotel imeti drugačen komentar, če ni? Ne. Zakaj si pa bolj to vprašal? Zanima me informativno. Zvenel mi je slovensko. Ja. Tukaj, Rebekica, imaš ti več izbir. Jaz bi rekel prva izbira, kar je čisto razumljiva odločitev, rečeš preprosto ne. Tako boš postala močnejša kot oseba, temu se reče character development, pomeni se tvoj karakter razvija, vidiš, kje so tvoje meje, če ti neki ni cool delati, tega ne delati, pa tudi, če to tvoje prijatelji reče. To je prva izbira. Jaz sicer ne bi šel s to. Jaz bi šel z drugo izbiro. Fuck. Da ti nekoga pelaš, so tukaj stroški. Ampak zdaj, preden mi pomislimo na bencin, dajmo misel tudi na čist avto, na vzdrževanje, vozila in tako dalje. Jaz bi preprosto rekel, ok, loj, ko bom lahko te bom pelala? 5 evrov. Pač no joke bi rekel 5 evrov. Zakaj 5 evrov se sam 2 kilometra, a gaš peš? A pa daj se ni to, a gaš peš? Vidiš?
Pa če bi legit rekel 5 evrov in se ne bi niti malo slabo počutil, ker avto je treba tankat, avto je treba vzdrževati, pa avto je treba met. Tako da jaz vidim tukaj dve opcije. Prvo, poveš, da ti to ni cool. Drugo, pelaš, če se ti da, če sploh hočeš pelati, samo kako jaz razumem sam noče biti izkoriščena, preprosto rečeš, evo, ne vem, pa 2 evra po glavi, to so 3 punce, to je 6 evrov na rundo. Vsak dan 6 evrov, 5x6, 30. Ja, to je 120 evrov na mesec, pa to je side hustle. Ona se tudi hoče izogniti temu, da bi jo ogovarjala. Misliš, da ne bi ogovarjala, če bi vedela, da pride z avtom, pa je reče 5 evrov. Kako ogovarjala, kako to misliš? Ja, so prijateljce, vse se pogovarjajo, ne? Ja, mislim, da spet je tukaj fora, da niso tako dobre prijateljce, da so sošolke prijateljce. Zaradi tega, ker je bila tako pač, nočem jim reči ne, ker jim ne znam reči ne, pa še, če bi jim rekla, ne bi me ogovarjala. Pač more se postaviti zase, če te ni kul pelati, ne pelati, ne se pa legat, kdo te pripelil. Pač ne se lagat, sam jaz to ne razumem, a kva, kako ne vidijo, da pride z pač avto? To bojo slejal pač prej ugotovili in pa boš ti izpadla zelo butasta, iskreno. Pač izpadla boš škrtica, izpadla boš glupa, izpadla boš tako sam what the fuck. Ja. Pač, ker pač je že naslov tako what the fuck, zakaj bi se lagal, da pridem, da ne res, pridem z avto? Res, že naslov ti vse pove, Rebeka. Man up, oziroma woman up, woman power. Sam, pač poveda si z avtom, ampak da ne moreš voziti. A pa to, evo, ne more. Sam, zakaj ne more? Zato, ker nočem. Zato, ker mi starši ne pustijo. Ah, se spet laže. Sam, drugač, jaz sem imela v srednji šoli v zadnjem letniku tako situacijo, pač jaz sem že imela svoj avto in noben drug ni imel svojega avta. Mislim, pač ona je družba, s katero sem se takrat družila, sem nisem imela svojih avtov. Kaj? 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 Čaj, gremo. V glavnem. In sem mogla pa tudi jaz vedno okol voziti. In na koncu pač ti noben ne da za bencin. In ja. To še preden se kam štarta, se pove. Pač meni, ja, men tako pač brez heca starej smo mi pa ti pol prepovedlo, da med malco vozim za šolce, okolikor sem toliko zdevala za bencin. Mislim, itak pa, če sem hodila v šolo, pač pa med šolskim letom je bilo se pravi, nisem ker delala, sta mi ona dva toliko dala za bencin, sta praktično ona dva pač moja sošolka okol vozila. To je treba poračunati. Se pravi, pač ja, pač res lahko hitro pride do izkoriščenja, tako da jo razumem, ampak reči sam ne. Preprosto ne. Pač reči jim ne. Preprosto reči, ne. Če bo pa rekla, če ti bo pa karkol imela zreč, pa reči, kje imaš svoj avto? Pa kje to sem jaz rekel. One bo rekla, ne moram ti dati za bencin. Pa jit peš. Ja, ne, ampak tako, če bo pač tako, se imaš avto, zakaj nas ne bi pelala? Ja. Zakaj ti nimaš svojega avta? Ja, kup si svojega pa se pel. Ja. Mal se uno, pač mal moraš egoistično to narediti, Rebeka. Mal moraš bolj mal na svojo rit bolj gledati, kukor kaj bo zdaj one pravile. Pa koga briga, kva one prave, se še avta nima. Lol. Sem kreten, ker sem bratovi ženi rekla, naj odraste in neha kopirati vse iz TikToka. Rabim več konteksta. Stara sem 42 let in bratova žena je stara 35 let. Rebeka je tako hitro zinfluencirana, da je že kar ponižujoče. Zaradi TikToka ima zdaj jutranjo rutino za nego kože s 5 koraki in bog ve koliko denarja vrže stran za produkte iz kačjega olja. Več ur zapravi za delanje make-upa, ki ga vidi na tej aplikaciji. Zbuja se vsako jutro ob 5, da sledi treningom neke ženske, ki jo followa. Skos kuha recepte in hodi v restauracije, ki jih najde na TikToku. Mislim, da še nikoli v svojem življenju ni imela svojih originalnih misli. Stara je fucking 35 let. TikTok pa je aplikacija za najstnike. Torej, za veliko noč želi k nam prinesti nek butterboard, ki ga je seveda videla na TikToku. Iskrena bom. Sliši se neumno, zato sem se končno odločila, da ji nekaj rečem. Pojasnila se mi, da je res sramotno, da se skuša pri 35-ih vesti kot najstnik, ker in oben trening ob 5 zjutraj ali nega kože ne bosta preprečila tega, da se stara. Ponavljam, stara je 35 let, imela bo gube, vsi smo šli čez to in zdaj je na vrsti ona. Samo zapravlja denar in čas, namesto da bi sprejela, koliko je stara, ni več najstnica in to je ok, vsi se staramo. Pojasnila sem ji, da se ji čas izteka, saj pri svojih letih še nima otrok. Strah me je, da bo čez nekaj let to obžalovala. Rebeka je bila užaljena in rekla, da ne misli priti k meni na veliko noč. Rekla mi je,
da samo zato, ker sem jaz nehala skrbeti zase, še ne pomeni, da more tudi ona. Moram reči, da je bilo to ekstremno nesramno, same imam 2 otroka in res nimam časa skrbeti za svoje gube ali če je moj outfit popoln. Potem mi je odložila. Moji sorodniki so zdaj jezni name. Odločili so se, da bodo oni gostili veliko noč, ker je Rebeki zdaj neprijetno priti k meni. In seveda bo delala ta svoja neumna masla. Moj mož se strinja, da mora Rebeka odrasti, ampak misli, da bi jaz morala biti tiho in da naj se opravičim, da bomo imeli mirne praznike. Ampak nihče ne razume, da sem v resnici edina, ki me za njo res skrbi. Čakaj, kako je dinamika? Pomeni, ti imaš moža, ti imaš... Kdo je zdaj od moža žena? Se pravi... Rebeka? Čakaj, ker sem bratovi ženi rekla ne odraste. Se pravi, če bi rekla Catman... Sam, da bi pač blag cat starejša od mene. Ok. Zakaj je ta toliko obsedena s to ženo? Jaz mislim, da je ljubosumna. Ja, ljubosumna je. Zato, kam ona, kako je rekla, 2 otroka, nima časa skrbeti zase, in ona se zdaj sekira, ker naša Rebeka hoče trenirati v 5 izjutri. To sem vedela, da te bo toliko zmotilo. Sam zaradi tega. Po mojem bi bil ti čist... Pohvate, briga, kdaj je kdo trenirati. Ne, po mojem bi ti bil celo drugačno mnenje, če bi ostal sam pri temu, kupuje si kreme za 200 evrov, dela si make-up 3 ure. Po mojem bi ti bil čist drugačno mnenje. Pa kaj jo briga? Dokler ni prišel do tega, da ona trenira v 5 izjutraj, bi tako, o, ženska skrbi za sebe. Kva njo briga, kdaj ona trenira, kdaj se maže... Pa da gleda TikTok. Ne razumem. Res, kama proti TikToku. Kama proti TikToku. Drugač, čistko, TikTok ni sam za mlade. Tvoja mami milijon receptov isto pobera iz TikToka. Vsak teden kuha, kaj je iz TikToka. Da on tudi kuha iz TikToka. Ona je ljubosumna, zato ker Rebeka hoče ostati mlada. Kar je super. Mislim, hoče ostati mlada. Vseeno meni je rekel, da ona to dela, da bi ostala mlada. Pač, ja, mislim, to je sam, fajn. To je samo ona rekla. To je samo ona predvidevala, da to dela, da se ne stara. Če demo imena, da Rebeka je bratova žena. Rebeka je ta mlajša. Ta mlajša. Ja. Punca pa rečemo, da je Štefanka. Štefanka. Štefanka pomeni Rebeki govori slabe stvari. Ja. In zdaj je Rebeka jezna in noče imeti večerje in bla, bla, bla. Štefanka je ljubosumna. Ker govori, tvoj čas se izteka, kako si jaz to predstavljam, da tako pride ob 2 zjutraj do sobe, odpre vrata pa sam. It's time. Tvoj čas se izteka. Nehaj biti na TikToku. Nehaj scrollati. Pa še to. Kdo je ta Štefanka, da lahko Rebeki govori, če bo imela otroke, ali ne? Res. Sploh ne razumem. Skrbi ne zate, ker ti bo pol žal. Dej skrb za svoje otroke. Malo časa, ki ga posvetiš Rebeki, posvet seb, pa boš mogoče tudi imela čas za kakrej. A te mod? Kaj te mod zdaj ona? Pač res, kaj... Kaj te mod? Jaz točen vem, kaj je mod, zaradi tega, ker Rebeka toliko bolj zgleda od nje. Zaradi tega, ker pač skrbi za sebe. Verjeten, ja. Zato, ko ona res skrbi za se, ona pa prav, da nima časa. Sam to je izgovor. Si pa predstavljam, tako se zbudi ob... To je taki izgovor. Čakaj, da se tale Štefanka zbudi tako ob 6 zjutraj. Ne, recimo ob 7. Ob 7 zjutraj se zbudi, pa tako... 2 uri nazaj je fucking Rebeka že fucking trenirala. Mater živo, ej. Ne smeš skrbeti za se. Mož, vsem se čas izteka. Ne, ampak to je pač boljši, da če imaš otroke, nimaš časa za sebe. Pa se vidiš tvoja mami, da je urejena, vidiš moja mami, da je urejena. Pač ja. To je tak... To je boljši. Pa obe dve mamice telovadita. Ja. Tako da, ja. Ta dinamika ni v redu. Štefanka ima toliko problemov Štefanka, sama sabo. Probleme imaš sama sabo. Ona je toliko nezadovoljna v svojem življenju. Ja. Probably ne mara svojega moža. Da se zdaj spravila na Rebeko. Ja, probably je žalostna v zakonu. Ja, ne zna naložiti TikToka. Nima iPhona. Nima iPhone, verjetno nima iPhona, realno. Res, drugač tok nima iPhona. Ta pa prav zveni, kakor da nima iPhona. Ta tok nima iPhona. Ja. Brez da verjam, ampak ne, nočem reči, ker telefon ima. Kjer? Huawei? Ne, hotla sem reči. Kaj? Samsung? Ja. Posluj, Samsung je dobro. Si, imam je, da sam predstavljam si, da ima ta Štefanka Samsung. Ženske, ki nimajo pojma o telefonih. Nadaljujemo. Kaj? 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 Čaj. Kjer je naslednja zgodba? To sploh ni res. Dejstvo je, da mislim, da je že biološko določeno, da tipi brez zdaj dodatnega učenja vemo več o tehnologiji, kot ženske. Ali ja, se s tem strinja? Se z znanjem. Ali se s tem strinjaš? Ne.
Ok, pomen, zdaj, čaki, v sobo daš 10 fantov, 10 punc, postavaš pred njim en računalniški problem, a pa da nekaj na telefonu treba v eni nastavitvi nekaj spremeniti. V povprečju, kdo bo hitrejši, moške ali ženske? Hm? Ženske. Mhm, tam, kaj bi si še 15 kremic mogli prenamazati. Da bi se lotile sploh. Ti si pač, kje, a ti sploh se zavedaš, kaj si rekel? Da je biološko, da moški vejo več. Pač ni biološko, pa model. Prosim, ni dej, biološko, sam tako. Ne, seri. Če daš moškega pa žensko, ki ima ta isti IQ, pa sta za oba dva nadarjena za naravoslovne vsebine in jo učiš iste stvari, bo ta absolutno isto vedla. Verjetno bo ženska vedla več. Tako da sam ne seri. Zakaj imam občutek, da če bi res to tako naredil, da bi tip takole lepo rešil, ženska bi bila pa tako? O, nekaj sem kliknila. Ok, dovolj. Ne. Dovolj. Ne. Dovolj. Milijon ženske, ki se spoznajo na računalnike. Absolutno verjamem. Ja. Jaz gledam sam neko povprečje. In zakaj je v povprečju zadnji filmi, ki so šli vsi ven, zakaj so bile v vseh filmih na zadnje ženske hekerke, zakaj niso tipi? Vse, kar sva gledala na zadnje, da so tako nek hajst ali pa nekaj, posod so ženske. Zakaj? Zaradi tega, ker je zihar dokazano, da ženske vejo več o tehnologiji. Dela sem hotel nekaj tazga reč, ki me probably cancelal. Drugač, v zadnjih parih filmih sem mislil še, da je velik žensk bilo kot režiserke na filmih in zato sem hotel reč. A zato so bili shit. To gre ven, gajmo naprej. Ful smešan. Dobro, fore. Veš, že produkcija se smeje, ker vede, res. Zato, ker so v produkciji same moške. Ok. Ja, sej. Ja, sej, če bi bile ženske, se ne bi smejale, sem tebe ne bilo več na tem kauču. Ok, nadaljujemo, to gre res on. To ne sme biti notar. Ja, bo. Ne bo. Ja, bo. To je too much. Če sam to javno povedal. Jaz žal mi je. Ja, jebi ga, prepozen. Jemo naprej. Vprašanje je v bistvu, ali imam fetiš na Srbe? What? Nacionalistični fetiš? To prvič slišam. Iskreno bi se želela, da bi bil tale pol čala, ampak me začenja tole resno skrbeti. Moj bivši je Srb, jaz nisem. Predstavil mi je celotno njegovo družino, tudi starim staršem me je predstavil in še vedno se družim z njegovo sestro. Naučili so me kar nekaj stvari, za cel mesec so me vzeli v Leskovac in Beograd, njegova mama me je naučila delati sarme in drugo tradicionalno hrano. Samo eno vprašanje, kaj? Je to slovenska zgodba, je to originalna? To je bilo napisano na srbskem temu redditu. Aha, okay, ja. Ja, tako da pač je iz Balkana nekaj. Okay. No, saj razumete. Res sem imela rada bivšega, samo nažalost se pač ni šlo. Zdaj pa imam problem, ker si res želim le moške iz Srbije. Ne želim preveč v detajle, ampak mislim, da sem obsedena. Ne dejtam le Srbov, ampak presežem, da ko spoznam kakšnega, je zaradi tega avtomatsko bolj privlačen. Takoj se zaljubim van. Je okej, če mi je pač všeč srbska kultura in obnašanje Srbov. Nerodno mi je priznati, ampak občutek imam, da so Srbi bolj možati in imajo tako seksi na glas. Razmišljala sem že, če so mi vse to dogaja samo zato, ker mogoče pogrešam bivšega. No, kakorkoli, svaka čas Srbom, res ste seksi ljudje. Hvala. Hvala, poštovanje. Ponoči na robe s tem. Komentari na to? Ponosni komentari. Ponosni. Ponosne poglede imam, ne ponosne komentarje. En je v spodi napisal, once you go Serbian, you never go back. Se res. Pa en je napisal, yes, you are fetishizing us and it's disgusting. Send me a message. Ja. Ne, to nobenega problema ni s tem. Popolnoma razumljivo, Rebeka. Jaz nisem tega komentirati, ker to bo gledali tvoji starši. Oh. Dej probi, ampak dej v PG-13. V lepi obliki, povej te stvari. Sej, pa če ni nič tako, sam nočem, da to gledajo tvoji starši. Zakaj? A kaj je fater Srb? Sej fater na ogledu, nima časa. Ja, sam, polmo bo socijanglih tvoja mami rekla, da naj sam to posluša. Oh. Kaj veš, da... No, povej. Izprsi se. Pač.
Andrej ima srbske korenine. Ja. O, jaz nisem, jaz sem prej bila sam Slovenci. Ja. Pač in je, pač, lep se obnašate tako do, do žensk. Drugače se obnašate do žensk, drugačna kultura je. Pač tako lepš. Ok. Pa je pač seksija, ko govori srbsko sebe, to sem ti rekla že ful velikrat. Kaj, kaj smo šla prvič v Beograd. Umiri se, prosim. Sej sem mirna, sej sem mirna. Kaj smo šla prvič v Beograd, sem ti to skozi govorila. Ja. Pa čisto sem bila navdušena. Na srbski jezik je res lep jezik. Ja, lep meni jezik je. Res lep. Ja, ja, lep lepo zveni. Tako, ja. Rebeka, you go girl. To je to. Ne, čak, hotla sem še prebrati komentarje. Ker so se vzpodi kar razpisali drugač. Nisi sama. Odkar sem lani spoznala Srba, sem obsedena s tem, da iščem čim več informacij o Srbiji, ker si želim odpotovati tja. Ta moški je bil čisto drugačen od Američanov ali drugih Evropejcev oziroma katerega koli drugega moškega, ki sem ga spoznala. Bil je tako lep, visok in mišičast. Dobar, to ni drugač značilnost Srbov. Je značilno, da smo višji. A res? Je itak. E, dobro, sam to, da je pa pač bil mišičast, je pa pač sam skrbel za sebe. Ja, to je pa skrbel za sebe, ampak ja, Srbi so višji, naprimer od Slovencev, to zagotovo. Primer, ne. Dobro, ja, tvoja družina tam je res visoka. Drži. Ja, visoki so, ja. Smo. Smo. in z mano je ravnal, kot da sem dejansko princesa, sploh ne pretiravam. Od takrat naprej mi moški druge narodnosti sploh niso več privlačni. Čist verjamem. Nisem pa vedel, da toliko na narodnosti se ljudje lahko zapnejo. Meni je pošeč ta narod. Hm. To ne vem, s kom sem se pogovarjala. Nekdo mi je rekel, sam... Se ne spomnim zdaj, kdo ne, ko sem se pogovarjala. Ena punca mi je rekla, da je Srb lahko najboljši fant, kar ga kdaj kol dobiš. O, lepo. Mislim, da je bila tvoja sestra. Ohoho, še lepš. Mislim, da re. Ja. Nice, ja. Nice. Ne laže. Pač v glavnem ful komentarjev je bilo, da imajo tudi druge punce tako izkušnjo. In ja, nekateri pa drugače mislijo, da to sam zaradi tega, ker pač pogreša bivšega. Ne. Ne. Ne? Once you get the taste, ne moreš nazaj. Ne. Sam, Ne, ne pogreša. Mislim, mogoče pogreša bivšega, sam vse, kar sem slišal, zveni korektno. Vse kljukice mi odkljuka. Jaz lahko rečem, da se strinjam s tem postom, ampak pač spet pa... Ne moraš vedeti. Ja. Ne moraš vedeti. Ne moraš vedeti. Tako da pustimo pri tem, da se strinjava. Čeprav, jaz dokler nisem spoznala tebe, pač jaz sem mislila, da so vsi Balkanci isti. O, zdaj le bom tokrat se sila. O, kva už zdaj ti rekla. No, če pač, pač mislila sem, vsi Balkanci pač sem jih dajala v isti koš. Nisem pač ločila med kulturami tako. Mhm. Sam to, to sem hodila reči. Ok, sej. Slovenci. Zdaj pa pač poznam tebe, pa poznam umje. Evo, pa imaš dve pa mam, kulturi. Pa imam dve, raz, pa ne, pač neko, vidim razliko. Že vidiš, da je tukaj ja, neka razlika. Je, ne? Je razlika. Pač ne, sam to. To sem se hodila reči. Okay. Noč tako. Okay. Ampak mislim, da velik ljudi, ki nima stika s tem, ne loči. Sploh se mi zdi, da Slovenija je dosto odrezana vseeno tega. Pač ok, imamo velik in Srbov in Bosancov in ma vsega tukaj. Ma to ste vi celjani. Ampak, ne. Ja, če ste iz tam, pa kar nis vedla, kako ne veš, je bemo uživo, da, da je en Srbin, en je Bosanc, en je Albanc, kako ne veš? Pa dobro, pa vedla sem jaz to. Ja, no, to so kulture. Ja, vedla sem jaz, da so Srbi, pa Bosanci, pa Albanci, pa Hrvati, sam pač nisem mislim, da so tko. Drugačni med sabo. Ja. Je logično. Ja, pa nisem vedla. To so logične stvari, ga. Ja, teb so logične. Okay, sam to pravim, da je Slovenija še vse en dost odrezano od tega. Se mi zdi, ka pač tudi nismo imeli toliko te vojne pa tega, kakor so, je tam še pol pač potekala pa to med sabo. In se mi zdi, da so recimo pol tudi zaradi tega Hrvati pa Srbi in tudi
No, za Hrvate pa Srbe vem, Bosanci tudi predvevam, da ste ful bolj narodno zavedni, mm-hmm. se mi zdi, kukor smo, v Sloveniji, kukor smo mi Slovenci. Ja. Ker to pa, to je pa pač sam dejstvo. Ja, to je pa dejstvo, sigurno. Pač, vsaj sploh pri nas mladi. Ne vem pa zakaj. No, ja. Mogoče, kaj nas je toliko malo tukaj? Ne vem, nekak... To pa ne znam pojasniti. Jaz tudi ne. Pač nikoli nisi... Ne vem. Doskrat, ful malkrat, slišiš sploh nekoga, da je na ene starosti pa reče, ponosen sem, da sem Slovenc. Ja. Tako. True. Res je. Ne vem. Pa tudi ne... Ne vem, če imamo... Tukaj težk, da, pač, da bi ti prevzel državljanstvo, ne vem, da bi šel živeti, da bi, recimo, če bi jaz šla živeti v Ameriko, pa bi pač dobila njihovo državljanstvo, ne vem, če bi bilo hudo. Ne. Pač men iskreno ne bi bilo. Med drugim, ker pač, če se, mislim, da če se nekdo ful čuti Srba, da bi pač mu bilo ful teže. A tukaj biti? Ne, spremeni državljanstvo. Aha, to okej, mislim. To ti misliš, če, aha, okej, okej, razumem. A veš, kaj mislim? Ja, razumem. Da mislim, da bi, da bi se ful bolj tako težko mu bilo to narediti. Mm-hmm. Če bi se ful z narodom počutil povezan. Ja, pač povezan. Mislim, da, Jansk, da se pač Srbi tako bolj ja, počutijo povezan. Ja, razumem. Mislim, dvomen, da mi je težko iti pol v Ameriko, ampak ja, ajde. Pa ne mislim, da mi težko iti v Ameriko, sam pač težko kao prevzeti ja, to, da zdaj razumem. Kao imaš ti teoreti, mislim, da v teoriji pač nisi Srb pač mm-hmm. na potnem listu več. Mhm. Kakorkoli, to sem sam. Mislim, ti ne glede na to, kjer državi si už isto, narod, isti narod boš, ne? Dobar, ja, samo sen te zapiš, če prevzameš državljanstvo, pač, okej, okay, ja, po srcu, ali kakorkoli, pač po sebi. Po priimku? Dobar, po, ja. Po imenu? Ja, po ampak po tako mislim, da nekateri me že to verjetno daš, da jim na pasu šo nekaj drugače piše. To da piše mislim. Državljanstvo drugače. Se kaj pa drugega piše ja, na ja. Pasu šo? Ja, pa, pač mislim, da... Pa se ti imaš toh dva pasuša. A lahko sam pustiš moje razmišljanje, da pač lahko. Nekaterim je to verjetno težko. Maš prav, ej ga, strinjam se. To sem te drugače vprašala. Ti se dejansko počutiš pol-pol. Pola-pola. A se tako počutiš? Jo. A se bolj počutiš Srb, ko si v Srbiji, pa Slovenc, ko si v Sloveniji? Pola-pola, uvek. Naslednja. Sem kreten, ker sem se zapletla s prijateljem, ki je imel punco in tega njegovi punci nisem povedala. Originalna skodbica. Originalna. Vem, moram več slišati, da vidim motive za tem izdajateljstvom. Sem punca stara 22 let. Pred kratkim sem se zapletla s svojim prijateljem Matevžem. Poznam ga že nekaj časa, čeprav nisva vsakodnevno v stikih. Pred kratkim smo se srečali na enem žuru, tam sva po dolgem času malo poklepetala, plesala in spila nekaj pijač. Lepo je zopet srečati osebe, s katerimi si, si odraščal. Kasneje me je povabil k sebi domov, kjer sva spila še nekaj pijač in se družila. Sama? Mhm. That's weird, but okay. Ker sva bila vedno prijatelja in ker ima punco Rebeko, njegovega povabila nisem razumela v romantičnem kontekstu. Potem pa me je začel poljubljati. Odrinila sem ga, saj sem vedela, da ima punco. Kaj pričakvala, če je šla sama z njim v stanovanje? Ne vem. She's a little bit stupid. Povedal mi je, da imate težave in da si želi z njo zaključiti odnos. Še vedno nisem popustila. Po nekaj pijačah pa sem tudi sama izgubila kontrolo in mi to, da ima punco v tistem trenutku ni bilo več pomembno. Tisto noč sva spala skupaj. Naslednji dan sem postavila ultimat, da mora to nujno povedati Rebeki, če ne ji bom povedala jaz. Rekel je, da ji bo povedal in od takrat nisva več govorila. Naslednji dan pa se je zgodila instant karma, sprejela sem začasno delo na dogodku. Isto delo pa je sprejela tudi Rebeka, kar je pomenilo, da bova par dni sodelavki. Želela se je družiti z mano, saj sva se na videz spoznali odprej, saj je vedela, da se drugače družim z Matevžem. Jaz pa se res nisem mogla družiti z njo in sem se je malo izogibala. Vseeno sva delali skupaj in sva morali komunicirati, želela pa sem, da je najen odnos striktno work-related, ampak je včasih želela z mano tudi small talkat. Takrat bi lahko povedala, vendar še ni minil en teden, odkar sem spala z njenim fantom in sem čakala, da je bil prvi povedal Matevž. Nisem se želela še dodatno vmešati v njuno razmerje in nisem želela, da bi bil on jezen name, ker sem mu rekla, da ima časa 7 dni. Vem, da to ni okej, ampak sem mu verjela, ko mi je rekel, da je bo dejansko povedal za naju.
Minil je ta dogodek in minil je ultimat 7 dni. Matevž ni povedal za naju, saj sem slišala, da sta še vedno skupaj, jaz pa ji potem, ko sva toliko delovnih ur preživeli skupaj, tega ne moram več povedati. Če se to ne bi zgodilo, bi jim po mojem to povedala veliko lažje kot zdaj. Ne vem, zakaj sem to naredila, če bi lahko ponovila, tega ne bi storila. No, Matevža, nimam nobenih čustev. Ne vem, zakaj sem to storila. Če bi lahko ponovila, tega ne bi storila. Jo, na sceno sem prišel. Nadaljuj. No, Matevža, nimam nobenih čustev. Ne vem, kako je na njegovi strani, ampak vsaj iz moje strani je bilo za moj neprimerno obnašanje kriv alkohol in to, da mi je nekdo, ki ga imam rada kot prijatelja, v tistem trenutku posvetil pozornost. Sem kreten, ker tega še vedno nisem povedala njegovi punci, ji moram povedati, je sploh na meni, da ji povem. Uf, zdaj, če one dve nista ne en kako dobre prijateljce, če se sam tako poznata, ne. Nimaš obveznosti, da moš ti to zdaj povedati, ne. V vsakmu primeru moš pa zdaj tako pogledati. Ne vidim razloga, da bi bila ona jezna na te, tako da to pozab. To, če je jezna, nima veze. Jaz bi mogoče ji povedal sam iz tega razloga, da zaščitaš to punco. Boljš, da ji ti poveš, kaj se je to zgodil, upamo, da prvič, kakor da bo on zdaj ne vem kva vse delu in ona še zaljubljena v njega in ne vem kaj vse in to se lahko ful razvleče. Tako da ja, mislim, da mu zel nazaj stavk, moraš ji ti povedati. Več kot očitno je ta fund a little pussy in ne upa. Ne gre nama dober, oh my god. In pojš spet z njo. What the fuck? Ne kočipiriš se. Povej mu, Rebeka. Povej ji. Povej obema. Povej Rebeki. Povej obema. Jaz sem tukaj ful. Upam, da ima kakšen dokaz. Ne, jaz imam tukaj ful velik različnih, različnih pogledov, zaradi tega, ker, ok, prvo kot prvo, tukaj ima fant punco, kriv je fant, to pač brez tako debate. Ampak, pa prosim, ne mi zameriti, ker se nam poslala zgodbo, iz vidika, ker sem ženska, in vem, kako te stvari potekajo, pač, ker imam ogromno prijateljc in vsega. Po navadi. Okay, flex. Ker imam ogromno prijateljc in vsega. Pač, tako žensk poznam. Dobra egoistka. Fuck, dej, a lahko postiš, da povem bistvo? Lahko. Mislim, da si to svojo stran ful olepšala. Da ni toliko samo narinovate. Je rekla kao, da mu je rekla ne, pa po parih pijačah je pa postalo vse. Prvo kot prvo. Šla je z njim. Šla je z njim. Ja, pač ne reč. Sam čak, ona je vedela, da ima... Ja, vedela je, da ima punco. Okej, Rebeka. Vedela si, da ima punco. Šla si z njim. Okej. Tudi če... Bil je argument, kao ima punco, itak, da sem mislila, da me je povabil kot prijatelj. Rebeka. Točen si vedela. Lej, na lepša način ne seri. Res, pač... Vse, tukaj je kriv on. Ja, ampak... Je kriv on, ampak vedela si. Rebeka. Ne deli se na lepo pozicijo, kaj veš, da ste tudi zasrala, a prav? Lepo prosim. Ja, v glavnem, bodi zdaj vsaj toliko fair, pa ji povej. Jop, more. Tudi, ko si rekla, ja, sem delala z njo, lahko bi ji povedala, ampak ji nisem, ker še ni minil 7 dni. Pa kva je to za te ena igrca? A te pa zgodi kaj ena igrca? Nočem, da mi Matevž zameri, dej. Kva nočeš, da ti Mateo, pa ti v lajfu se več noš pogovarjala z njim? Ali pa se boš. Zakaj? Ne vem, ne vem, kak je njen namen. Nočem, da mi zameri. Dej, lepo te prosim. Rebeka, ti si the bad guy. Mislim, da si to dosto olepšala. Ona je the bad guy. Ne, dobro, je še tukaj vsem kriv Matevž. 50-50. Pač, to, da je prevaro punco, je kriv Matevž. 50-50. Ja, ampak mislim, da si dost bolj pripomogla k temu, kot si ja, nam dala vedeti. Ja, velik bolj. Ne maram takih žensk. Jaz tudi ne. Tudi, če so tipi taki, pač ne maram nikogar, ki... če pač, ok, da bi zdaj Andrej imel punco, pa sem jaz una ta tretja punca, pa če ti mene povabiš na pijačo in jaz vem, da imaš ti punco, jaz... Kot ženska, prvo kot prvo bi ti rekla ne,
Drugo kot drugo, pa ne vem, če ne bi že tega povedala tvoje punci, če bi jo vsaj malo poznala. Res. Zaradi tega, ker pač sem tako fair, pa pač bila sem že sama prevarana, pa vem, koliko je to fucking glupo. In jaz sem takrat imela srečo, da v tistem trenutku, da sta ga pač videla takrat tistega mojega bivšega dve sošolke in da sta mi to, takoj to posnele in mi poslale. In pač to, ne glede na to, koliko je bilo pač hudo, ko ti to vidiš, je najboljš, kar te lahko nekdo naredi. In pač bod tako fair, če si zdaj to naredila in ni povej. Res ji povej. Res. Pač... Pa sam ne deli. Ona se je res probala zmuzem. Ful, ful se je probala lepo nedolžna. Narediti. Ja, mi jaz so bila na žurki, sva ful čilala, pa sem šla do njega malo pit. Kaj si pričakvala? To je bila moja prva reakcija. Kaj je pričakvala? Če ni tudi načrtovala. Če ni celo načrtovala. Dobar, to zdaj, mislim, ne vem. 50-50 krivda. Rebeka, ti si ful zajebala. Pozab, da se boš to žensko kadarkoli razumela. Si se verjetno noče. Tudi noče. Ta ženska s tabo, to je jasno. Z Matevžom sta pa lih oba dva na istmu nivoju, tako da sta super drug za druzga. Pač, ja, dej, pač bod fair, pa je povej. Ja, povej pa bod skupi z Matevžom. Ja. Zaslužta si drug druzga. Kot jezen. Ja, pač mene to furo razizdi, ker vidim, koliko je sebe hotla ulepšati v tej zgodbi. Pa koliko sem svarjel? Ja, ful. Jaz sem čisto nasedel na začetku. Ne, pač vse je tukaj glavni krivec Matevž. 50-50. Nač Matevž. Dobar, njegov, če je on pač jo povabil, kakorkoli pač, če je on dal prvi poziv. Dobar, on je 100% v tem kriv, ampak tako sta ampak pa 50-50. Ampak tudi tako pač je kriv, če imaš punco, nimaš kaj vabiti drugih žensk sad domov. Ja. Ti pa nimaš nič zahodati. Domov fantom, ko imajo punce. Pač tudi tako, če pogledaš, kako je to spoštovanje do samega sebe, če veš, da tip dejansk spi z eno žensko konstantno in pol... Dej, če ti dej, to malo ekstra. Še ti dam, ja, še jaz malo ekstra. Ti sebe ne spoštuješ. Pač tako spoštovanje do sebe, da spoh si daš to možnost, da si una druga ženska. Pač una... Ne delite si tega. Pač to je sramotno. Jaz ne maram, Rebeka. Edino in žalostno je, da se bo na koncu najbolj osramočeno počutila ta punca, ki jo Matevž prevaral. Ja. Čeprav bi mogel biti sram Matevža in to punco. Moje smislo, da tebe, Rebeka, lahko da sram. Ne, Rebeka je ta punca, ki je prevaral. Rebeka ok, ne, Rebeko ne. Rebeko ne bo sram. To punco, to. V tej, kaj govorimo. Yeah. V tej, kaj sem živčil na njo. Yeah. Sramota. Sramota. Če pa pač slučajno res, da se res vsem samo počutiš tok nedolžno, pa vsem tem sem pač bod fair pa je povej. Ja, ampak če pa... I'm done. Povedal sem vse svoje misli, ne bom nadaljeval. Gremo na naslednjo zgodbo. Tale je tudi originalna zgodba. Ok, da slišmo. Stara sem 18 let in pišem to zgodbo, ker sem preprosto mnenja, da je veliko takih podobnih primerov, kot je moj, ampak da nekatere punce ne naredijo tega, kar sem jaz, temveč ravno nasprotno. Zgodba govori o meni in fantu Matevžu. Vse se je začelo poleti 4 leta nazaj. Po noči nisem mogla zaspati in zato sem scrollala po Instagramu. Našla sem Matevža, zgledal je dobro, zato sem ga dodala, počakala, da me je sprejel in mu napisala hej. Takoj mi je odpisal in začela sva se pogovarjati. Takrat sem delala študentsko delo v živilski trgovini, enkrat dopoldan, drugič popoldan, zato mu nisem vedno odpisala čez dan. Če sem delala popoldan, sem bila zelo utrujena in on je bil potem kar jezen in užaljen, ker mu nisem takoj odpisala. Nista minila niti 2 tedna, ko me je vprašal, če bi bila njegova punca. Takrat sem bila še res mlada in ne samozavestna. Poleg tega pa sem bila deležna še ogromno norčevanja strani družbe, zato nisem vedela, če fant misli resno. Potem mi je dal pogoj, da sva lahko skupaj le, če si bova pošiljala gole slike. No, tako neumna in naivna pa nisem bila. Takoj sem mu rekla, da jaz tega ne bom delala, ker se spoštujem. Predlagala sem mu, da se vidiva v živo, da se spoznava in potem vidiva, če sva si sploh všeč. A je sploh se... Kva? Ona dva se sploh poznala, nista pa je vprašal, da sta skupi. Oh, that's sam po creepy. Instagramu. That's pa če to so 16 let je bila stara takrat ali 15. To je creepy. Na verjem. Okay. Ne, 18, si rekla? Ne, zdaj je stara 18, to je bilo pa 4 leta nazaj. 14 je bila stara. Okay. Predatoren. Je se on tudi verjetno bil 14. Okay. Predvidevamo v redu, ja. Tega pa ni hotel. Potem sva se oddalila. Čak, ni se hotel spoznati v živo? Ne. What the fuck? What the...
ker je od mene zahteval nekaj, česar jaz nikoli ne bi naredila. Ali sem naredila prav? Ja, absolutno si naredila prav. Ti si se izogal na enemu predatorju. To ni šanse, da bi ta fant star 14. Ne verjamem. To je bil en pedofil. Tu je zdaj pač ful možnih stvari, v vsakem primeru si naredila prav. Ja, mogla bi še staršem povedati, no, sicer. Da je fant rekel, da hoče, da nage slike pošiljaš. Mislim, ok, staršem povedati. To ne moš nikoli vedeti. Jož mislim, da je to en pedofil bil, da se pol ni hotel spoznati. Ok, ti si zdaj tako res. Jaz sem si drugač to bolj predstavljala, da je to pač en mlad fant, ki je hotel sam malo izkoristiti. Ti si šel res v takoj vuno, skrajnost. Kaj sem skrajnost, veš, koliko se tega dogaja? Ja, se vem, se zato sem dala to zgodbo. Nikoli pošiljati noben mu nikakršne slike. Tudi, ki jih spoznate živo, pa ki zgledajo v redu, boh ne daj. Bože ne daj. Sploh, ki ste mladi, pa nikoli ne si pisati s kakšnimi neznanci na Instagramu, Snapchatu, whatever, pa se pol nek dobivati na samem, a pa celo i tu kakšen avto. Ne, vas bom jaz na šešku, prav? Nikoli ne moraš vedeti, sploh, če so take profili, da niso aktivni, da ne vem, samo ena profilna pa ena slika objavljena, ali pa sam profilna. Ja, don't do that, don't do that. Nikoli ne moraš vedeti, da je to dejansko pač legit profil. Ja, don't do that, ne. Jaz mislim, da bi to en pedofil. Ti misliš, da bi to en fan 14 leten. V vsakom primeru pravilno odločitev Rebeka, da si rekla ne. Ampak ful je pa takih primerov, da pač ne upaš reči ne, oziroma nočeš reči ne, zaradi tega, ker si želiš, ne vem, te pozornosti ali pa ker si pač, ne vem, ker je to tvoj prvi fan. Pa če tudi, ne sam, če ti to ne znanec prek interneta reče. Tudi, če si mlajši, pa ti to reče tvoj fan. Ja. Pa te pač začne, ne vem, ok, se je lahko tudi obratna situacija, lahko je to tudi reče punca. Ampak tako, pač pri ženskah je še posebej tako, če se tvoje nage slike po internetu znajdejo. Ni dober. Res ni dober. V glavnem, in kdorkoli to zahteva od tebe, ni v redu. Just zdaj. Say no. Ja. Yeah. Just say no. Teb tega ni treba pošiljati. Pač nikoli ne moraš vedeti tudi, tudi če sta s fantom skupaj, pa sta si ok, pa nekaj. Če ga ne poznaš, nikoli ne moraš vedeti, da ne bo ta šla na razen, pa ne bo pa ja. Tega iz... Ta prav fanta, pa ta prava punca ne bi nikoli partnere za to vprašala. Dobro, če že vprašajo, pa če vidijo, da jim nikoli pa ne bi potem silalo to. A pa dajal pogoj. Edini pogoj, da sem s tabo, je, da mi pošle slika malo sutra. Meni ni pisal noben pedofil, pač starejši moški iz fake profila ali pa karkol. Ampak vem, da ker sem jaz bila v srednji šoli, še nikoli sploh, bila sem stara 16, nisem še imela fanta, nikoli, niti se še nisem niti lupčkala z nikogo. Pravilno. V glavnem, in vem, da takrat so bili, ne vem zakaj, ful je bilo, ali je bilo dobro, če si hodil s fuzbalerjem ali pa s hekoistom in ne vem kaj. In v glavnem vem, da takrat pol pač je ena moja sošolka se ful družila s hokejisti in pol je tako, ja, to je ful dobro, vsi so ful lepi, bla, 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 bla. In sem se pol jaz tudi začela z enim pogovarjati. Vem, da je on men pisal za nage slike, ampak moja starša sta mene toliko prestrašila pred vsemi socialnimi omrežji in vsem, da pač jaz tega nikoli nisem upala poslati. Ker zaradi tega, ker pač jaz nisem niti upala napisati na... en mu sporočila, ne vem, budala si. Ker sem mislila, da zaradi tega ne bom dobila službe, toliko sta me moja starša prestrašila. Tako da pač, jaz sem vedno me je bilo bolj strah moje mami pa atja, kolikor sem si želela pozornosti od nekega fanta, da bi mu pač to poslala. Zdaj pa ti gledaj mojo situacijo. A si ti drugim govoril za slike? Ne. Jaz sem jih dobival. Dobro, tudi. Pa sploh nisem hotel. Tudi, ja. To je pa najbolj fucked up možno. Kakšen let nazaj, dve leti preden sem imel punco, seveda. Dobro, vseh si tudi zdaj dobiš. Vse, kar se je odvijalo, govorimo preden sem imel punco. To je toliko čujem, ti prideš na Instagram, vidiš send foto, ok, odpreš, damn. To, kar folk kar pošle te nage slike, to je men... Mami je kar nagražno to videti. Nočem tega videti. Ja, je. Pač to se je že meni tudi zgodilo. Pač me pa glih obratno se od tipov. Pač, kaj ti razmišljaš?
Da to pošto, to ne deluje. To ne deluje, resno. Kaj ti misliš, da bo zdaj ali Andrej ali pa jaz, da bo odprla to sliko na tako... Oh! Yeah, that's the size, bro. Yeah. Ali pa tako pač... Yes, s tem tipom bi zdaj bila nekaj. Ali pa ja, zdaj grem tega ne, tipa kontaktirati. Ne, ni slabo. Plus, če to kdaj pride v javnost, sploh za punce, kakor je ga rekla, če to kdaj pride v javnost, to vas zaznamuje. Tako potem boste znani. Nočete biti potem znani. Pač, Andrej ima ful velik sledilcev. Jaz, kot njegova punca, ki imam tudi dost veliko število sledilcev. Kaj, če bi mene toliko razizil, da je ena ženska šla poslati mojemu fantu nago sliko, da bi jaz tam to screenshotala pa javno objavila, ej, ta ženska je to poslala. Predstavite se to, predstavite se. Kaj, če pač bi, jaz ne bi bila toliko vredo vse, ker pač se je že zgodilo, da tudi, kaj sva bila skupaj, so ti pošiljale te slike. Pač, kaj, če bi jaz bila toliko low, kakor ste vi low, ki pač vete, da pač ima punco, ali pa tudi, če ne vete, nima veta. Kaj, če bi bila toliko low, pa tudi, če bi Andrej bil, kaj, če bi Andrej bil tak, da bi bil toliko low, to objavil, da bi to sam screenshotu, pa pač objavil na story. Da bi rekel, zdaj pa jaz to povsod delil, če ne narediš tega, pa tega prijatelj. Folk, to se zna pač, zgoditi. Pač, kaj je z vami? Prosim, dobro, ne rostih. Prosim, paste, kaj dajte na internet? Ja, nikol ne znancam, a pa v bistvu noben mu nikol ne poslati nude pixel in to je to. Niko, sploh pa, če ti nekdo ne reče za to, nikoli ne veš, kako bo oseba odreagirala. Ja, ne. Da, mislim, da je najboljši zaključek na to temo. Ne preprosto, deli tega. Ne. Za vse ostale, ki pa pač izsiljujete s tem, imate na internetu ogromno vsebine. Uh-huh. Verjetno boste v zaporu hmal. Upam, da bo to zaporu hmal. Ne tega delati. Ne, nikoli pač, ne ampak tako, pač mislim, tudi če je to... Ne, ne govorim zdaj o pedofilih, sploh ne, ampak tako, tudi če si ti 18-letni fant, kaj si pač ful želi videti zdaj to specifično punco. Pač oprosti, ker moraš sam doma opraviti stvari, poišči na internetu opoh, stvari. Opoh, pomagi. Pač, boš to punco, če se boš dost potrudil, jo boš videl živo. To je zdaj za drugo tema, ampak ja. Pač mislim ne tako. Ne od punc zahteva teh stvari. Tudi fant zgubi v očeh punce vrednost, če ji napiše za slike. A dobro, to verjamem, ja. To je okay, ta... Tudi, če ji pošilja stvari, pač verjemte, da dost velika večina žensk, ki pač dobi to random sliko od fanta, pa če pač ti odpiše, tudi v vsakem primeru, v pozitivnem smislu ti odpiše sam zaradi tega, da pač tep na fila ego, da njej to, to ni dobro. Dvomam, da je to kjerikol ženski dobro. Pač, verjetno obstajajo, ampak večini ni dobro. Preprosto. Pustite. Ja, tako, se strinjam. Pač res ne dela tega. Sploh pa... Nobeni, ampak sploh pa mlajši. Še zadnja zgodba za danes. Sem kreten, ker sem poziral za prijateljico za njen predmet fotografije in zato nisem povedal svoji punci. Ne. Oh. Kakšen pogled. Smrtonosen. Da slišmo več? Že po naslovu, da si rekel ne. Ja. Ok. Ne maram te več. Dajmo slišati. Prijateljica študira umetnost in prejšnji semester je imela predmet fotografije. Proti koncu semestra je delala seminarsko nalogo o človeški obliki in morala je narediti portfolio, zato pa je potrebovala modele. Sem ponosen in samozavesten v svojem telesu, zato sem se strinjal, da me lahko slika. Enak. Nog je bil. Svoji punci Rebeki tega nisem povedal, ker mi iskreno ni to slikanje pomenilo nič in je bilo povsem nedolžno, vsaj meni se je tako zdelo. Kolikor sem vedel jaz, naj bi te slike videl le profesor predmeta. Slike so morale biti narejene v naravi, zato sva s prijateljico šla na peš pot blizu šole, kjer me je slikala. Videl sem vse slike in iskreno se mi nobena ni zdela provokativna. Večina slik ni vključevala ničesar eksplicitnega. Tiste, ki pa so bile bolj nazorne, pa je prijateljica rekla, da jih ne bo dodala v portfolio, če mi ni udobno. Rekel sem ji, da mi je iskreno vseeno in lahko z njimi dela, kar hoče. O, ne. Torej, imejte v mislih, da je bilo to prejšnji semester, kar pomeni, da sem sam skoraj pozabil na to. Dokler nisem pred kratkim šel v knjižnico in sem tam na razstavi videl nekaj svojih manj razgaljenih slik. Mojega obraza ni bilo na slikah, ampak imam kar edinstven tatu na zgornji strani stegna oziroma sredi medenice, ki pa se ga je na sliki videlo.
Iskreno nisem mislil ničesar, ko sem jih videl. Včeraj pa je Rebekina prijateljica videla razstavo in je rekla, da misli, da sem na slikah jaz. Punca me je vprašala in rekel sem, da sem jaz. Bila je besna. Rekla je, da se ne bi smel tako razkazovati, ker imam punco in da je fucked up, da ji takšne stvari prikrivam. Rekel sem ji, da to ni bila skrivnost, mislil sem samo, da ni pomembno, želel sem samo biti dober prijatelj in nisem niti vedel za razstavo. Rekla je, da če me druga ženska slika nagega, ji bi to seveda moral povedati. Odvrnil sem, da sem poziral za umetnost in da sama zdaj umetnostni proces sprevrača v nekaj drugega. Rebeka je matematik, zato njeni možgani pogosto ne razumejo takšnih stvari. Zdaj zahteva, da se moje slike takoj umaknejo, jaz pa sem ji povedal, da to ni odvisno od mene, saj sem prijateljici predal vse pravice. Itak pa se ne vidi, kdo je na sliki, zato tu pa vele nekaj prijateljev. Rebeka je še vedno jezna. Ali sem kreten? Uf, zakomplicirano. Mislim, da ni odgovor, ja ali pa ne. Zdaj, kar bi jaz rekel, če ona to slikala sam za umetnost, pa če ona zdaj to rekla, da bo samo profesor videl, kje ima ona zdaj pravica to dati na razstavo? To je prvo, ful glupo, ti mogo biti plačan za to. A je to originalna zgodba? Ne, ja. No, nima veze. Mogo bi biti plačan za to, ker to ni v redu, kao za šolo, pa ne, ni razstavi si tam. Zdaj, to, da ji ni povedu, zgleda mu res se ni nič tazga zdel to, ampak to ne pomeni, da je v redu, da ji ni povedal. Punce si želijo, da fantje povemo vse. Vse sploh pa, če to vključuje kakršno kol drugo živo bitje, ki ni moško. Dajmo tako reči. Razumem, zakaj je jezna, oziroma razumem, da je jezna. Je bilo že en let nazaj. Vse, no, ok, kaj, on se v sliku za Instagram, pa ne sme to objaviti, kaj, če je nag. Mislim, nag. Koliko je bil on sploh nag? To mene prvo zanima. Zdaj sem pustila, da ima Andrej svoj monolog in zdaj bom obrazložila, zakaj vse, kar je povedal, ful glupo. Ok, povej, me zanima. Kaj the fuck, Andrej? Kaj? Kaj? Prvo kot prvo. Ojoj. O, zakaj sem karkoli rekel? Tudi če tebe slika druga ženska, ki si čisto oblečen, mi moraš to povedati. Vsejedno mi je, če tebi to pomeni cel svet, ali pa ti pač ne pomeni nič. Take stvari se povejo. Tako, ko bi poveš, kaj delaš v dnevu, tako pač poveš tudi, kaj, verjetno se ona dva vsak dan pogovarjata. In pol je ona, verjetno ga je vprašala, ej, kaj pa si danes delal, pa je bil tako, bil sem na faksu, šel sem na trening, ne vem, kaj dela. Ven je pa spustil to, vmes me je pa še ena ženska slikala, naga. In bil je čist nag. Pa da bi ga ubila. Ubila bi ga. Pač on je dost glup, da je sploh šel se slikati za to. To je first of all. Jaz bi že, ne upam si nič reči, ko me tako gledaš, oprav? Ne upam si nič reči. Tisti, ki poslušate, pejte na to minuto, pa pogledajte, kako me ona gleda, ker boste razumeli moj strah. Ful je glupo, da je sploh šel to. Prvo, ker ni plačano, drugo, ker bo to zdaj posod kar na enih razstavah model. Ti pa govor za razmerje, to pa jaz ne upam. Ok, upam. Govor. Nočem več. No, govor. Mogu bi povedati, absolutno. Razumem, da mu to nič ni pomenilo, ampak zdaj vidim, da se take stvari morajo preprosto... Zdaj vidiš. Že skos vidim, da se take stvari preprosto morajo povedati. Je tako? Se pravi, če bi tebe ena ženska napisala, da ti slika, bi pač rekel, ok. Ja, računal bi. Ne. Pusti, da si influencer. Bi rekel, ok, in meni ne bi nič rekel. Valjda bi ti rekel, da ja, no, to je drugač. Ja. Ja, pa to so Američani, te so celi čudni. Ne, pusti, da so Američani, ali oh, nehaš to skozi govoriti. Ok. A ti moji zgodbic ne jemlješ resno? Jemljam resno. Ja, očitno jih ne. Gaja. Kaj? Mirno. Nisem mirna. Vidim. Ja, če rečeš, ja, si to se je zgodilo v Ameriki, ok, če se ne pove. Se pravi, če greva mi dva v Ameriko, na dopust se boš drugače obnašal. Ne, sam mislim, da je tudi kultura tam ful drugačna. Ne, ni. Razmisli ti o svoji kulturi. Odgovari, kada so Slovenci. Ok. In ne deri se. Ja pa se bom. Jaz, ko je hlačen, osem. Da smo si na jasnem. Zdaj pa še enkrat komentiraj. Ne, zdaj boš ti komentirala.
Da slišim, zanima me pravo strokovno žensko mnenje. Prvo kot prvo, svoji punci bi mogli za to povedati. Ne glede na to, da se slika oblečena, ali slika tipa, ali ga slika ženska, nima veze. Pač take stvari se povejo. Se strinjam. S tem, da on ni povedal, je lagal, je naredil večji big deal. Ja, mogu bi povedati. Pač glih s tem, ko on ni povedal, da ga je slikala ženska, se v bistvu zdi, kada yep. je problem v tem, yep. da ga je slikala ženska. In ne mi rač, da je pozabil. Ne mi rač, da je pozabil. Dej nekaj zdaj tako. Če te podpiram. Ne, me ne. Ok, povej. Zgleda glupo. Se pravičujem. Pač ne mi rač, da je pozabil. Ti ne pozabiš take stvari, da te nekdo slika tam eno uro ali pol ure ali nekaj. Tudi, če ti noč ne pomeni. Če ti noč ne pomeni, zakaj ti je pol težko meniti svoje punce? Za nalašči ni povedal. Res je. What the fuck? V glavnem, pa pač, ne vem, ok, tukaj njegova ženska ni fair komentirala po mojem, da pač je rekla, imaš punco, ne smeš se tako razkazvati. Pač vsaj je njegovo telo pač lahko dela, kar hoče. Samo sen je pa pač fair, da se prej posvetuješ svojim partnerem. Posvetuješ. Ja, pač posvetuješ. Vse, da mu poveš. Poveš. Ja, pač, ne vem, po moje, ti tudi ja, ne bi ja. Zdaj bil vesel, da bi ti jaz rekla, ej, Andrej, zdaj me bo en tip nago sliku. Boja. Mhm. In kako je lahko zdaj to spet drugač? A to je zdaj spet drugač? Ja, ga, to je pa absolutno drugač. Kako? Ne vem, rabim backup. Jaz ne moram biti samo v takvom pogovoru, tukaj mora biti še mumi in pol se bomo pogovarjali ja, o teh stvarih. Ja, ne, govor zdaj. Ne. Kako je to drugač? Drugač je. Kako lahko ni drugač, če tip gre slikat nago žensko, a pa če ženska slika nasga tipa. Ko rečem nago, kaj to pomeni? Pač to bo... on je bil nak-nak. On je bil čist nak. Nak-nak. Ni bil čist nak. Je bil, zaradi tega, ker v spodnem komentarju je pa napisal, da se tiste slike, ki se je pač videl njegov penis, na njih niso bile objavljene v knjiženci. A je pa tako? Ja, on je bil nak-nak. Ok, to je pa sam fucked up. To je pa sam fucked up. Ja, kaj čist nak, to se pa zdaj strinjam, da je res, ni, ful ni v redu. Nisem sam vedel, kakšne slike so to nage. Dobar, se tudi, če iskreno, tudi če bi se ti slikal v gatah. Pač, ne vem, jaz bi hotla biti zraven. No. Kaj? Bi te s Photoshopu zraven. Ne na sliki, vse en meče ti objaviš tako ja. Sliko. Zraven na slikanju. Zraven na slikanju, vse meče ti to objaviš. Ok, razumem. Pač tudi vse en meče, imaš ti OnlyFans, če jaz tudi služim od tega. A če služiš od tega, ne, če si zraven. Ja, to je zdaj odvisen, če si sam, ali nisi. Pač, mislim, a veš, kaj ti hočem reči? Nisem, jaz tebi ne moram govoriti, kaj ti lahko objavljaš, pa kaj ne. Pač, kjer del svojega telesa už ti pokazal, ali pa kjer ga ne. Pač, tudi če bi se ti odločil, da se slikaš čistnak, mislim, da objaviš to sliko čistnak, okej. Okay. Sam pač, moraš biti zraven in moraš nekaj zaslužiti od tega. Ne, bom zraven na slikanju. Razumem. Dobro, tudi zaslužiti moram. Pa, ja, kreten je, mogo bi povedati, iz tega, da ni povedal, je naredil večji del. Vsem pa to ni redil, da so zdaj to neni razstavi te slike. Hočem ti sam povedati, kako uporabniško ime ima ta model. Da slišim. Ker boš takoj vedel, kak tip je to. Nagi slikalec. In da je to največji kreten od kretenov. Prav, zarisu si ga boš v glavi, takoj kako zgleda. Sam pozabila sem, kako ime. Kreatin Goblin mu je ime. Oh. To je tak mehen pa cajzelček. Ne, jaz si ga ne predstavljam tako, jaz si ga predstavljam, da je en wannabe fitnesser, ki jemlje kreatin. Ful kreatina. Oh. Ki je ful, pač, ki se je že napisal tako, sem ful samozavesten in ponosen na svojo postavo. To je en egoist. On je hotel, da se te slike tako objavijo. On je čist ponosen na to in njemu ni neroden in, mislim, neroden mu itak ne rabi biti, ampak tako... Pač, on je hotel, da se to objavi. To zdaj malo predvidevam. On bi se ponosno ta spodi napisal, to sem jaz. Jop, se strinjam. On bi se spodi. On probably zdaj stoji zraven slike, pa je tako, to sem jaz. Ja. Dobro, to ful sklepamo. Ne. V glavnem, mogu bi sam povedati, je tako? Pač, tudi ne vem.
Men, to ni normalno, da te druga ženska to ni normalno. Snagega slika. Ampak v vsakom primeru, če se že hotel, bi mogel povedati svoji punci. Je tako? Ja, pa jo povabiti zraven. Pa jo povabiti zraven. Ja. Ne bi bilo sporno, če bi pred slikanjem povedal punci, pač, okay, če bi mu punca pustila ali pa bi rekel, ej, pač, jaz si torej želim, če hočeš priti zraven in pač, če bi ona šla pa zraven in videla, samo da je vse okej. Samo vprašati bi mogel. Sam, s tem, kaj je pa pač to prikril, je pa... Kreten? Ja, pa pač shady se zdi bolj. Kada se sumljiv. To že večkrat zgodil, sumljiv. Pa kada ni bilo sam to za tem. Pa tudi, kako bi se ti počutil, ok, to zdaj spet rekel, da je drugač, ampak če bi ti sam tako randomly šel v knjižnico in videl nage slike svoje punce. Je fucked up. Čudan. Pa se sploh to, nje je prijateljca rekla, kako prijateljca ve, kako njen ja, tip zgleda. Ja, to je tudi malo čudan. Kako prijateljca ve, kako njen tip zgleda. Če ima tatu, se pravi, on ima tatu tukaj nekje. Ja. Se pravi... Kako ona to ve? Ja, kako ona to ve? Mislim, da imamo zdaj ta pravo vprašanje za njo. Kaj no. Prijateljca pa Matevž dela to? Zanimive zgodbe danes. So ti bile? Ja. Kjera ti je bila najbolj? Najbolj mi je bilo všeč, jaz to pozabam. Kaj obdelava, to men gre iz misli, tako je. Se, če sem čisti skrajna, sem isto spodala. Mene najbolj razjezila definitivno tista slovenska zavaranje. Kjer? Kaj se je tako lepšala punca. Ja, Rebeka. Shame on you. Ni bila Rebeka, ampak ja. No, nima veze, una. Shame on you. Kaj sem slišal, da ko prijemo do tok pa tok sedelcev, do nagradna igra? Kaj bo nagradna igra? Pri 5000 subscriberih na Pink Mass podcastu nagradna igra? Lahko? Ajde, može. To je Andrej sili, da zapravljam denar, ki ga pejte se subscribe-at. Že itak nimam. 5000 sledilcev, naredimo nagradno igro. In Andrej bo financiral. Če imate pa kakšno svojo zgodbico, kakšno originalno zgodbico, pa jo napišite na... pinkmassbygaja@yahoo.com. Kam me boš pelal jesti? A danes? Zdaj. A ti si lačna? Ful. Ok, koliko imaš denarja? Imam tvojo kartico.